Prehajamo na prvo točko. Vprašanje in pobude. Na zastavljeno vprašanje samostojnega svetnika SD Ceneta Lapa bo odgovorila gospa Pepca Podgoršek, samostojnega svetnika SLS Jožeta Korošca bo odgovorila gospa Marija Kosin. Na vprašanje svetniške skupine Liste Mateja Slaparja Matije Podjeda bo odgovorila dr. Marija Tadeja Ježek. Prvo dajem besedo gospodu Cenetu Lapu iz SD-ja. Izvoli. Ja, lepo zdrav. Hvala za besedo. Kar nekaj staršev zaskrbljenih se je obrnili na nas. Staršev, ki imajo svoje otroke v vrtcu Sonček, to je privat vrtec za koncesijo občine, in so opozorili, da je njihova prehrana v zadnjem času zelo slaba, pa mi je bilo kar težko to poslušati. Od primerov, da so za malico otrok dobi samo pol banane, niti ne cele, do tega, da zmanjka pri kosilu hrane, do tega, da otrok dobi po 2 medaljončka, pa če poje ves krompir, potem lahko dobi še 3. Se nam zdi kot SD-ju malo nesprejemljivo, zato smo vzpostavili vprašanje, kdo te jedilnike sestavlja, pa ali so v skladu z predpisi. Glede na to, da je občina koncesionajalec, se mi zdi prav, da se to vprašanje naslovi, pa da se naredi red. Hvala. Hvala. Odgovor je pripravila gospa Pepca Podgoršek, višja svetovalka za področje družbenih dejavnosti. Izvolite. Lep pozdrav vsem skupaj. Zasebni vrtec Sonček, d.o.o. Fužine 5, 1240 Kamnik, opravlja javno službo programa predšolske vzgoje in varstva v občini Kamnik na podlagi koncesijske pogodbe z leta 2011. Zavedamo se, da je prehrana v vrtcu bistvenega pomena, saj v tem obdobju oblikujejo prehranske navade. Poleg tega se strokovni delavci v vrtcih trudijo, da otrokom že v najzgodnejših letih privzgojijo pozitiven odnos do zdravega načina prehranjevanja. Na občini Kamnik smo takoj pristopili k preverjanju dejstev glede prehrane v dotičnem vrtcu. Direktor vrtca gospod Matjaž Škabar je zagotovil, da je prehrana v vrtcu kakovostna in količinsko zadostna. Poleg tega je občina za pisna pojasnila zaprosila tudi ravnateljico zasebnega vrtca Sonček, gospo Anito Salčnik. Njen odgovor povzema v nadaljevanju. Zasebni vrtec Sonček je prekinil sodelovanje s prejšnjim dobaviteljem zaradi upada kakovosti prehrane, prav tako pa je bil k temu pozvan strani inšpekcije za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin v letu 2022. Vrtec je novega dobavitelja prehrane iskal tudi v lokalnem okolju. Strani gimnazije in srednje šole Rudolfa Maistra je vrtec prejel negativen odgovor po skupnem sodelovanju, saj se tudi gimnazija sooča s pomanjkanjem kadra in ustreznih kapacitet. Tako je vrtec 1. januarja 2023 zamenjal dobavitelja prehrane. Izbrano je bilo podjetje Mediclean d.o.o., ki ima dolgoletne izkušnje na področju zagotavljanja prehrane za različne odjemalce, predvsem pa ima izkušnje s pripravo dietne prehrane, kar je pri številnih alergijah za vrtec bistvenega pomena. Vodja prehrane pri omenjenem izvajalcu je zato usposobljena oseba, ki je tudi ima strokovno izobrazbo. Iz odgovora vrtca je razvidno, da je vrtec z novo izbranim dobaviteljem prehrane zagotavlja boljšo in bolj raznoliko prehrano, saj zagotavljajo dietno, vegetarijansko in vegansko prehrano. Vrtec je na pritožbo takoj odreagiral in skupaj z dobaviteljem prehrane skrbno preučil prejete pripombe ter že uvedel določene spremembe v jedilniku. Prav tako poskuša vrtec v največji možni meri upoštevati sprotne pripombe, ki jih starši podajo osebno upravi vrtca. Izkušnje vrtca so, da sedaj otroci pojedo bistveno več hrane kot pri prejšnjem dobavitelju. Otroci za zajtrk dobijo tudi mleko in grški jogurt, maslo, skuti namaz in enkrat tedensko mlečni zajtrk. Čokolino so z jedilnika umaknili. Otroci dobijo poleg belega kruha tudi koruzni, črni, ovseni, polbeli in pisani kruh. Prav tako imajo otroci na jedilniku domače paštete in namaze, kot je na primer brokolijev namaz. Za popoldansko malico je v vrtcu običajno sadje in kruh. Takšna praksa je tudi v ostalih vrtcih.
Iz jedilnika objavljenega na spletni strani vrtca je razvidno, da je prehrana za otroke v skladu s smernicami in normativi. Prav tako je razvidno, da je poskrbljeno za vse diete, vegetarijansko in vegansko prehrano. Zasebni vrtec Sonček je celo edini vrtec v občini Kamnik, ki zagotavlja vegansko prehrano. Želimo si, da bi bili zaskrbljeni starši pripravljeni na osebno srečanje z vodstvom vrtca, ki je staršem vedno na voljo za konstruktiven pogovor in skupno iskanje rešitev. Iz vrtca so tudi sporočili, da bodo izvedli anketo, ki jo bodo starši lahko izpolnili anonimno. Vsi si namreč želimo, da bi otroci v zasebnem vrtcu Sonček bili deležni najboljših možnih storitev na področju prehrane in predšolskega varstva. Hvala lepa. Hvala. Želite mogoče dopolnilo? Ja, prosim. Zdaj, vprašanje je bilo tudi o količini, da so zelo majhne količine otroci sprejeli, tako da so sestradani hodili domov. Hvala. Hvala, mislim, da je bilo pojasneno, da so zdaj in količine in tudi vsebine prehrane taka, kot mora biti v skladu z normativi. Tako da, hvala. Na vprašanje samostojnega svetnika SLS gospoda Jožeta Korošca bo odgovorila gospa Marija Kos. Jože Korošec, izvolite. Hvala lepa za besedo, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Moje vprašanje je sledeče. In sicer pred kratkim je bil na regionalni cesti skozi Tuhinjsko dolino v naselju Šmartno obnovljen most. Hkrati pa je bil tudi razširjen in zgrajen pločnik za varen prehod pešcev. Predvidevam, da so vsa ta dela in stroški šli iz državnega proračuna. Takoj za mostom pa se nahaja odcep na lokalno cesto proti Pšajnovici in naprej proti Lukovici Blagovici. Že do sedaj je bil ta odcep, če smo prihajali iz smeri Kamnika, zelo onemogočen za zavijanje na desno, zdaj pa ko se je most obnovil, je še bolj težko zaviti na desno. Še težje je s traktorjem, prikolico, kamionom in dostavnimi vozili. Upal sem, da se bo to uredilo pri obnovu mostu, pa žal do tega ni prišlo. Že samo 1 meter skrajšanega roba na odcepu bi veliko prispevalo k lažjemu zavijanju na desno in lokalno cesto. Sprašujem, ali je morala občina k tej obnovi dati soglasje in ali je sploh prišlo do kakšnih pogovorov z investitorjem za rešitev tega problema. Stroški bi bili po moji oceni zelo majhni, smo v dobi, ko so vozila vse večja, sami pa si pri gradnji robnikov onemogočamo lažje vklapljanje prometa na lokalne ceste. Hvala lepa za odgovor. Hvala. Besedo ima gospa Marija Kos. Izvolite. Stroške obnove mostu so na državni cesti številka R2414 skozi 1349 Kamnik-Ločica v naselju Šmartno v Tuhinju je v celoti krila država, Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo. Sanacija mostu je skladno z zakonom o cestah potekala v okviru vzdrževalnih del v javno korist. Pri rekonstrukcijah in obnovitvenih delih, ki se štejejo za vzdrževalna dela v javno korist na glavnih in regionalnih cestah v imenu upravljavca, to je Republike Slovenije, strokovno-tehnične, razvojne, organizacijske in upravne naloge za graditev, vzdrževanje in varstvo državnih cest upravlja Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo. Pri obnovah na državnih cestah lokalne skupnosti po zakonu o cestah občina Kamnik ne izdaja soglasij, enako velja za občinske ceste, kjer je lokalna skupnost popolnoma samostojna in za graditev, vzdrževanje in varstvo občinskih cest ne potrebuje soglasja Direkcije Republike Slovenije za infrastrukturo. Občina je bila obveščena o pričetku in poteku rekonstrukcije mostu čez Pogorelco v Šmartnem na državni cesti številka R2414, odsek 1349 Kamnik-Ločica v kilometru 10,55, številka projekta 130045. Izvedena obnovitvena dela, ki se štejejo za vzdrževalna dela v javno korist, je občinska uprava spremljala, vendar ni imela možnosti vpliva na izvedbo del, prav tako pa je sedaj vabljena tudi na komisijski pregled oziroma prevzem izvedenih del v mesecu juniju 2023. Hvala. Hvala. Na vprašanje svetniške skupine Liste Mateja Slaperja gospoda Matija Podjeda bo odgovorila gospa dr. Marija Tadeja Ježek. Izvoli, Matija Podjed. Prav lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Nabralo se je ogromno turističnih in gospodarskih pobud za razvoj Kamnika, ki čakajo na občinski podrobni načrt.
Kdaj lahko pričakujemo sprejem novega OPN? Hvala za odgovor. Hvala, besedo ima dr. Marija Tadeja Ježek, izvolite. Hvala lepa, lep pozdrav v mojem imenu. Zaradi reorganizacije ministrstev ter s tem spremembe postopka za sprejem oziroma spremembo prostorskih aktov se je predvideni postopek priprave sprememb in dopolnitev akta podaljšal od prvotnega načrtovanega. Ne glede na to, na nekaj mesečni zaplet oziroma zamik smo v zvezi s sprejemom sprememb in dopolnitev OPN številka 2 trenutno v fazi pridobivanja drugih in hkrati končnih mnenj nosilcev urejanja prostora. Na podlagi 41. člena zakona o urejanju prostora je Ministrstvo za naravne vire in prostor dne 4.5.2023 objavilo nov seznam državnih nosilcev urejanja prostora, ki sodelujejo v postopku priprave prostorskih aktov in v postopkih državnega prostorskega načrtovanja. Postopkov priprave sprememb in dopolnitev OPN je potrebno seznam upoštevati, in sicer tako, da se je za mnenje zaprosilo zgolj 9 aktualnih nosilcev urejanja prostora. V postopku sprememb in dopolnitev OPN je trenutno 276 razvojnih pobud, in sicer od tega 186 širitev stavbnih zemljišč, 44 izjemov stavbnih zemljišč in 46 drugih. Po prijetju vseh drugih oziroma končnih mnenj se bo leto pregledalo in v primeru, da se bodo vsi nosilci urejanja prostora do predlaganih vsebin opredelili pozitivno, bo sledil sprejem akta na občinskem svetu. Občinska uprava bo storila vse, kar je v njeni moči, da bo OPN sprejet še v letošnjem letu. Hvala lepa. Hvala. Želite dopolnitev? Hvala.